To je tvoj izdelek, to nisi ti, to ni tvoja vrednost, to je pač nekaj, kar je bilo narejeno, poslano v svet. To mora biti sprejeto in tako v prvi vrsti, in če ni, konc sveta. Moj problem je mogoče to, kar je verjetno problem tudi večine mladih v teh časih, to je pač kultura uspeha. Se je pa velikokrat vmes na tej poti zgodilo tudi, da je šlo preveč v ekstrema, da potem že sam sebi škodaš. In ja, včasih se tudi sama ne znam ustaviti. Toliko imam še stvari, da vam za narediti in to, in life gre. In ti sploh nisi tam. Lepo te pozdravljam v podcastu Zadihaj, kjer se na preprost in razumljiv način pogovarjamo o duševnem zdravju. V tej epizodi gostim igralko in radijko Vesno Ponorac. V pogovoru odpreva teme prepoznavnosti ter pritiska zunanjih in notranjih pričakovanj. Govoriva o stiku s sabo, pogumu biti avtentičen in o tem, kako dihati med svetom javnega in zasebnega. Vesna z iskrenostjo odpira prostor za pogovor o tem, kdo smo, ko kamere ugasnejo. Vesna, dobrodošla. Veliko te vidimo pred kamero, v medijih, v ostalih ustvarjalnih projektih. Mene pa danes zanima tisti del tebe, ki ga mogoče manj opazimo. Za začetek mogoče, kako si danes in kaj ti trenutno polni tvoj prostor v mislih in v srcu? Najprej hvala za povabilo. Mi je bilo všeč, ko sem videla ime podcasta. Okay, cool, the best. Kako sem danes? V bistvu kar v redu, malo sem utrujena, ampak je en tak lep dan zunaj, tako da sonce me že v štartu nekako nafila, ko vidim, da je pač sonce zunaj, sem super. Ravno iz radija sem prišla sem direkt. Malo gužvi, ampak drugače pa v redu. Zdaj, tvoje delo je zelo izpostavljeno, ne, omenila si radio, tudi tvoje filmske projekte. Ko gre nek film ali serija v svet, postane res vse javno, tvoje delo, tvoj obraz, tvoja energija, pa me zanima, kako se počutiš v teh trenutkih, ko veš, da bo tvoj projekt ocenjen, komentiran, da si ga potem nekako vsak interpretira? Ja, good question. Se mi zdi, da z leti prideš do te neke ugotovitve, da znaš ločiti, kaj je tvoje in kaj je od nekoga drugega. In moje v vsem tem procesu je sigurno to, da se za projekt potrudim, da vem, da dam vse od sebe in da se pripravim in da pač dam ful veliko ene pozitivne energije v stvari, ki jih počnem. Je pa to izdelek in zelo napačno je, če izdelek, ki ga damo ven, enačimo s svojo vrednostjo. In potem pustimo, da nekdo drug ocenjuje izdelek in je to avtomatsko za nas ocena naše vrednosti, kot osebe, kot človeka. In ni. In tle se mi zdi zavedanje teh dveh stvari ful pomembno. Se pravi, kaj je moje, kaj je od nekoga drugega, obsodbe, kritike, primerjanja, to prihaja od nekoga drugega in na to nimaš vpliva. Zato je bolje, da se tega čim prej začneš zavedati in veš, kaj je tukaj in v sklopu česa ti lahko dejansko karkoli spremeniš in delaš in v sklopu česa definitivno ne. In drugo je to, pač to je tvoj izdelek, to nisi ti, to ni tvoja vrednost, to je pač nekaj, kar je bilo narejeno, poslano v svet. In lahko si ponosen na to, če si se potrudil, verjetno si. That's it. In z leti mislim, da prideš do tega. Vmes moraš tudi kar veliko delati na ljubezni do sebe, da prideš do tega, se mi zdi. Ampak je proces, ni tako lahko. Sem imela tudi jaz, se pravi, pri 16 letih sem se začela ukvarjati z igro in veliko je bilo momentov, ko sem bila tako, to je moj izdelek, to bi zdaj jaz mogla biti, to mora biti sprejeto in tako v prvi vrsti te moramčki, ne, in če ni, konc sveta. In začela si v zelo
ranljivih, občutljivih letih, Ja. v najstništvu. In takrat je bilo res kar veliko takih trenutkov, ki so me dali recimo na nek čustveni roller coaster, ampak glih v teh najnižjih trenutkih se mi zdi, da se največ naučiš o sebi, ker to te strigira, da začneš v bistvu delati na sebi, pa se malo raziskovati, pa pač graditi in si začneš pomagati, ne? Ker si moraš, ker veš, da tam ne moreš ostati, da pač moraš iti naprej in iščeš sredstva, kako si pomagati. In tukaj je recimo mene začela zanimati zelo psihologija, psihoterapija, ki sem jo zdaj začela študirati eno leto nazaj. Ampak ja, je proces, ampak kakorkoli se mi je takrat zdelo mogoče slabo, sem danes zelo vesela, da se je vse to nekako zgodilo in da sem takrat bila vržena v neko vodo in se uči plavati, ne. Ob tem procesu zorenja, ki si ga zdaj opisovala, kaj bi rekla, kako se varuješ, da ne izgubiš sebe v vsem tem hrupu, ki je okrog tebe? Ni lahko. In včasih se izgubim. Sem se pa naučila prepoznati, kdaj se izgubim in si to tudi takrat reči. In opazim par nekih opozorilnih lučk, ki se začnejo takrat pojavljati in si rečem, okej, zdaj sem v tej fazi, malo sem se izgubila, malo ne vem točno, kaj se dogaja, what do I need? Ne, to je pol vedno, kaj rabim v vsemu temu, ker moj problem je mogoče to, kar je verjetno problem tudi večine mladih v teh časih, to je pač kultura uspeha, ne, v kateri smo. In zelo hitro se zaciklaš v pač neko rutino, da je normalno, da konstantno delaš. In da če ne delaš, ker nisi dovolj vreden. In da če ni to narejen in ono narejen popolno in če ti je dolg čas, da to kar ni okej, a ne. Ampak glih v tem, ko ti je dolg čas, se lahko zelo veliko kreativnih stvari zgodi, zelo veliko se o sebi lahko naučiš, spočiješ se in to ni luksuz, to je pač prioriteta, mora biti ta prosti čas, a ne. Tako da jaz se izgubim takrat, ko je vsega tega preveč in si sama to naredim. Kaj so tiste rdeče lučke, ki praviš, da jih prepoznaš pri sebi, če ti je okej, da nam razkriješ kakšno od njih? Te rdeče lučke so tečnoba v prvi vrsti. Ko začnem iti sama sebi na živce. Neka razdražljivost? In iskati, ja, točno to, razdražljivost in biti občutljiva na stvari, ki niso zelo pomembne ali pa nekega življenjskega pomena definitivno nimajo, ne. Ampak me zmotijo, strigirajo me, razdražljiva sem. In čutim, da grem v neko negativni loop, iz katerega vem, da je zelo težko priti in v tem negativnem loopu se čisto nič dobrega ne zgodi. Ker nisi v pravi energiji, nisi v energiji, kjer lahko privlačiš lepe stvari v svoje življenje, ampak oddajaš blazno negativno energijo, ker si utrujen, ker nisi prisoten, ker si z glavo drugje in to so recimo 3 opozorilne lučke, ki meni dajo vedeti, moraš se spočiti, zato ker vse, kar boš od te točke naprej delala, bo šlo samo še nadol. Ne bo dobro, ne bodo dobri izdelki, nisi tukaj, ne boš v redu v odnosih, mogoče boš izpadla preostra, tudi preostra do sebe, stop. In v tistem trenutku si pa rečem, okej, what do I need? In meni najbolj pomaga iti v hrib, biti v naravi, to me nekako najbolj napolni, tudi ko je sonce, to je moj dan. Pač to, ne, to je zdaj novembrsko vreme, pa dež, pa to res ni moje obdobje. Tako da, ko vidim, da je sončen dan, jaz kar zaživim. Ko grem v naravo, v hrib, ko pač imam čas za trening, meni da to nekako največ te moje energije nazaj in tako se vrnem, ko se imam čas družiti brez slabe vesti, ko nimam teh stresorjev, kaj vse še treba narediti. To. In potem se spet nafilaš in si kul in lahko greš naprej. Nekaj še okrog snemanj, če se malo vrneva. Da
res pogosto vidimo le ta končni izdelek, ko se nam zdi vse popolno, ti perfektni kadri, urejeni, nasmejani ljudje. Pa me zanima, kaj se res dogaja v ozadju. Ja. V ozadju je ful ene organizacije in ful enih ljudi, ki jih ne vidite na malih ekranih, ki so prispevali k temu, da je izdelek lahko zunaj. Ampak ponavadi, če so pred kamero, če so na malih ekranih vidni nasmehi in če pač je serija ali pa film na koncu kvaliteten in gledljiv, je ponavadi to zato, ker je bilo tudi behind the scenes je štimal. Sej recimo jaz kot igralka sem na setu bistveno manj časa kot dejansko staff, ki je tam 12 ur, se pravi, cela ekipa, organizatorji. Te ljudje res živijo 5 mesecev na setu. Tako. Za projekt. Za projekt. 5 dni na teden, včasih tudi 6 dni na teden po 12 ur. In tem ljudem kapo dol. Ampak oni so najbolj nekako, se mi zdi, nasmejani, spočiti, pripravljeni, pozitivno gledajo na stvari in tudi oni ustvarjajo, se mi zdi, da tako pol ful prijetno energijo. Zdaj pri zadnjem projektu je bilo tako, ki je bil res čudovit projekt. Takšno življenje serijo, ki smo jo snemali. Mi smo se imeli super. Še poleti se je snemali, na Jezerskem smo snemali, tako na prostem tudi večino kadrov, nekaj v studiu v Ljubljani, ampak ne vem, a sem jaz premalo na setu, pa mi je dejansko vsakič, ko sem šla, bilo dobro. Ampak nisem še imela recimo snemalnega projekta, kjer bi bil nek big deal konflikt znotraj ekipe ali pa produkcije, ali pa da pač stvari res ne bi štimale. Ok, mogoče 10 let nazaj, pri prvi seriji, ki sem jo snemala, kjer je bilo res malo stvari nekako niso štimale, tako organizacijsko, pa so bile glede tega določene težave pa konflikti, ampak vse, kar sem snemala od tistega projekta naprej in v Sloveniji, je pač bilo več ali manj, ni bilo toksičnega okolja na seriji, recimo nikoli. V zadnjih 2 definitivno niti pomislim ne, da bi bilo. Tako da zelo spodbudno, prijetno, neka taka lepa ekipa. Je snemanje zate tudi čustven proces? Si predstavljam, da zna biti kar intenzivno. Če je zate to tudi nekaj, kar telesno in psihično vpliva nate? Čustveno se mi zdi, da je vedno na koncu, ko se projekt zaključi. Ker nikoli ne veš, kdaj bo nov toliko velik projekt, ker v Sloveniji se spet ne snema toliko velik serij ali pa toliko velik filmov. In tudi če si v nekem projektu in imaš eno malo večjo vlogo, je pol majhna verjetnost, da boš spet. In pol je malo te žalosti, tako smo se imeli vštem, kdaj bo zdaj spet kaj dobrega, ne. To je nekako ta podzavestni feeling, ki ga vsakič po vsakem projektu jaz dobim. Je pa res, da do zdaj tudi nisem imela nobene take vloge, ki bi bila konstantno žalostna ali pa konstantno negativna, ali pa da bi imela neko bolezen, s čimer bi se jaz mogla recimo 5 mesecev ful ukvarjati, da bi dejansko me ful čustveno lahko potegnilo v to smer. Imela sem zelo pozitivne vloge do zdaj, nekako vesele, zelo tudi podobne nekako meni. Tako da mi ni bilo treba dejansko spreminjati ful enih stvari, Jaz sem pač mogla dejansko igrati neke situacije, pa biti pač nekaj, kar sem mogoče že bila prej, zdaj sem stara 26 let, nekaj, kar sem bila pri 18 letih, pa problemi so mi bili znani, neke take stvari. Je pa res, da takrat, ko pa je pač ta lik imel nek zaplet, neko slabo situacijo, neke solze in to, takrat pa sem se zelo rada, če sem dejansko imela slab dan, sem izkoristila to, da sem se lahko zjokala pred kamero in dala ven. Ene parkrat pa sem imela zelo dober dan, pa sem mogla snemati recimo žalostne scene in jokati na polno in biti v totalni depresiji.
tudi v tej zadnji seriji, in to so bile kar 3 epizode, tako da je kar veliko bilo tega. Takrat sem pa šla v to situacijo, da sem se spomnila najbolj žalostnih trenutkov svojega življenja in takrat, ko sem res trpela in sem šla na noter raziskovati to žalost in iskati triggerje, ki me bojo spravili do joka, in je deloval. Ampak pol se nisem čisto kaj počutila, tudi ko je bilo konc, ne. Pol, ko sem ostaja, ne. Pol sem šla recimo s tem domov, ampak to je tako, ko, ne vem, na mene recimo ful vpliva tudi, če gledam kakšno grozljivko ali pa kakšno dramo, ki je ful težka, meni to pol kar ostane še par ur. Moram pol nekaj veselega pogledati ali pa se z nečim drugim zamotiti, da gre to ven recimo iz mojega telesa, in enako je bilo mogoče pri tej izkušnji s to vlogo, a ne. Tako da ja, zanimiv dogodek. A si kdaj kakšno vlogo nosila v sebi še dolgo časa po snemanju in kaj se takrat v tebi dogaja? Pa bi rekla, da ne. Da sem kar, ko je bil projekt končan ali pa tudi po snemalnem dnevu, ko sem šla, sem pač bila jaz, ker se pravim, ni bila to zdaj neka vloga, da bi bila totalno kontra meni, a ne, so bile situacije, ki sem jih mogla odigrati, ampak ne, ni bilo to zdaj čisto druga oseba, s čisto drugimi nekimi razmišljanji, prioritetami, kakorkoli. Tako da ne, nisem imela te situacije, da bi nosila. Malo bi se dotaknila s tabo še družbenih omrežij, ki so danes, se mi zdi, skoraj neizogiben stalni del življenja. Tudi tvoja vloga v seriji Takšno je življenje je tesno povezana s tem, si že omenjala. Kako bi rekla, da ti ohranjaš stik s sabo, ko je okoli toliko pogledov, pričakovanj, primerjav na družbenih omrežjih? Tle se mi zdi spet zelo pomembno izpostaviti zavedanje, da je Instagram, recimo jaz najbolj uporabljam Instagram, neko orodje. In lahko ti koristi, lahko ti pa tudi škodi, a ne. Saj sam imaš dejansko možnost to upravljati s tem. Lahko spremljaš profile, ki ti nekaj dajo, ne. Ali je to nek nasvet. Jaz recimo spremljam profile, ki imajo zdrave recepte, ki jih pripraviš v 10 minutah. Spremljam profile, ki imajo neke svoje zanimive rituale, ki jih še ne poznam, za nego, ne vem, las, psihe, duše, kakorkoli. Profile, ki pač mi dajo nek know-how, zato da lahko jaz mogoče izboljšam določene stvari v svojem življenju. In to je meni zanimivo gledati in pol tudi algoritem deluje tako, da ti to konstantno meče in ne, to gledaš. In na safe strani. In na safe strani avtomatsko rataš. Je pa res, da je fajn, da veš, da pač vsi objavljamo na Instagramu več ali manj highlighte svojega življenja, ne. Dosežke, highlighte, ko nam je fajn, ko smo na dopustu, in pol je dobro, da pač veš, da to vsi počnemo in da noben ne bo se posnel takrat, ko je žalosten doma in ko ima dejanske probleme in težave. In težko je pol, ko ti recimo spremljaš profile in gledaš mogoče uspehe ljudi brez prikaza poti do tega uspeha, ne. Vidiš slike z dragimi avti, z, ne vem, dragimi lokacijami, ki si jih lahko privošči mogoče mlada punca. In ti ni jasno, kako je do tega lahko prišla ta mlada punca, ti pa ne, a ne, kot zdaj, če gledam recimo ženski del. In pa se tukaj postavlja vprašanje, jaz vidim samo to, da je ona tam. Ne pa zdaj, kako je prišla do tega, a ne. Lahko, da je ful močno delala za to, lahko, da pač ima neko zaledje in avtomatsko se začne podzavestno primerjava. Ne zavedamo pa se, kako nekdo pride do nečesa, a ne. Kako se mogoče nekdo matra, da pride do nečesa, in imaš potem občutek, da si ti kar v zaostanku, čeprav pač nista bila mogoče na isti štartni poziciji in sta to čisto dve različni smeri in pač je fajn, da če že se primerjaš, da pač gledaš s tem, kje si bil včeraj ali pa mogoče 1 leto nazaj,
pa kje si danes, ne dejansko, da se pomeniš z drugimi ljudmi, ker razumem, ful je težko se ne primerjati, ko scrollaš in gledaš in je to vse perfekt in tudi jaz sem velikrat padla v to, tudi jaz sem bila velikrat tako, joj, pa kako so vsi skozi na dopustu. Saj ti gledaš sam, ne, kako so vsi skozi na dopustu, ti pa pač nisi na dopustu, ampak pač imaš neko količino ljudi in vsi objavijo takrat, ko so na dopustu. Kaj boš pa drugega videl, ne, kot to? Sem imela tudi jaz, pa kako, pa kaj jaz delam narobe v življenju, da jaz danes nisem na morju, ne, ampak pol si rečeš, stop, to si počnejo, spet zavedanje in pol se znaš malo na realne tla postaviti in si ne delati škode, ampak pač si reči, to pač tako je, ne, moraš se naučiti handlati s tem, ker to je povsod in je neizogibno. In če si na družbenih omrežjih, pač je fajn, da jih uporabljaš tako, da ti ne škodijo. Glede na to, da si prepoznana, znana osebnost, uporabljaš družbena omrežja tudi najbrž ne samo v osebne, privatne namene, ampak tudi za ta bolj biznis del, bi rekla. Kdaj začutiš, da objavljaš iz iskrenega svojega notranjega impulza in kdaj morda iz tega občutka, da moraš biti prisotna? Ja. Jaz sem se v bistvu te poti influencerstva lotila tako, zelo spontano. Nikoli nisem vedela, da se bo to meni recimo začelo dogajati, ampak z serijami, z radijem, z vodenjem stvari so mi rastli sledilci in potem te tudi na neki točki začnejo kontaktirati brendi, če bi pač delal z njimi. In tukaj se mi zdi pomembno, da pač delaš z brendi, ki so ti blizu, ki dejansko nekako so del tvojega lifestyla, ki nekako se lahko z njimi povežeš, na kakršenkoli način že, in ki v njih verjameš. In tukaj se mi pa zdi, da tudi če narediš neko objavo, ki je pač plačana, ki je neka reklama, konec koncev, se mi zdi, da ni prisiljeno, če ti dejansko bolj to stvar uporabljaš ali pa si nekako povezan s tem brandom. In glede tega imam jaz kar nekako striktne zadeve. Pač zavrnem recimo brand, če vidim, da ni to, da ni del mojega lifestyla. Recimo, ne vem, meni je všeč zdrava prehrana in pa sem se gibala v sklopu brandov, ki pač imajo zdravo prehrano in če je bil to nek brand, ki ne spada v ta sklop ali pa neka pijača, ki ne spada v ta sklop, pač nisem sprejela sodelovanja. Ne samo Instagram, tudi recimo jumbo plakata, ali pa recimo TV reklame. In s tem, potem tudi, ko sem to posnela ali pa, ne vem, objavila ali pa recimo oblačila, to so recimo različne trgovine, različni brendi. Če pač dejansko greš tja nekaj kupiti, pa se ti zdi ok, pa lahko skombiniraš, pa to dejansko nosiš, zakaj ne bi pač tega tudi objavil in predstavil. Moje mnenje je tako in to se meni ne zdi prisiljeno. Nikoli nisem imela dejansko občutka, da pač delam to na silo, ker me noben v resnici ne prisili. Če mi je kul, sprejemam, če pač ne. Je pa res, da sama najrajši objavljam takrat recimo svoje vsebine, pristne vsebine, takrat, ko sem dejansko dobre volje in ko sem spočita. In včasih imam občutek, da bi mogla objavljati kar skozi in da če kdaj kakšen teden nič ne objavim, da to ni ok. In tle imam ta občutek, da bi mogla. Ne vem zakaj. Nekje je. Ampak ga imam, da bi mogla in imam ta nek pressure, ki si ga sama naredim. Vem pa, da če grem na dopust, pa se bom zbudila zjutraj spočita, bom pa sama spontano naredila kakšno objavo, ki bo pristna in bo dejansko bom vesela in jo bom z veseljem objavila in delila z drugimi in je čisto, to je recimo meni. To je pa res, da včasih tudi je moj algoritem so s kakšnimi kvoti polnjeni, in parkrat v preteklosti, ko sem bila še mlajša, če mi je šlo tisti dan, ki je res ful na živce,
sem pol delila tisti quote, mogoče na storju, ker je pač rezoniral z mojim življenjem in to je bila neka impulzivna odločitev v tistem trenutku. Pa mi je bilo itak naslednji dan žal, da sem to objavila in sem tako, pa kam je bilo tega treba, zdaj tako si vejo, zakaj sem to objavila. Tako da ja, no, zanimive so te objave včasih, ampak zdaj sem se že naučila, kaj ja in kaj ne. Vesna, ko gledamo nazaj, se zdi, da je to obdobje med 20 in 30 letom polno pritiskov glede kariere, glede odnosov, pričakovanj v smislu, kje se vidiš pri 30. Kako ti to doživljaš? Zato, kar so prej omenili, ne? Kultura uspeha in tudi letos bom pisala magistrsko temo na temo tega in v bistvu duševnega zdravja mladih v tej kulturi uspeha. In me prav zanima, kako bo ta raziskava se rezultirala. Kaj bom ugotovila iz vsega tega, ampak ja, kako handlati te pritiske. Mislim, težko je ne imeti pritiska, če pač si v okolju, kjer mogoče ta pritisk je in potem si ga nehote tudi sam delaš, a ne. In če si že sam po sebi nekdo, ki borba, ki si želi, a ne, in ki ima neko idejo, da bi sam vse ustvaril, kot sem recimo jaz imela tudi prej v otroštvu, da pač ni mi bilo vse dano na pladnju, moja naloga je, da pač nekaj veliko naredim, a ne. Ampak mene je to drive, mene je ta neka notranja moč vedno motivirala in vedno sem jo imela in vedno sem se na njo zanašala. Se je pa velikokrat vmes na tej poti zgodilo tudi, da je šlo preveč v ekstreme, ne? Da potem že sam sebi škodaš, to, kar smo se prej pogovarjali. In ja, včasih se tudi sama ne znam ustaviti in si želiš, ne. Pri meni je bila v bistvu pot taka, da so mi vsi govorili, moraš se odločiti, a ne. Se pravi, pri, ne vem, 16 sem začela igrati, potem sem šla študirati ekonomijo, magistrirala na ekonomiji, probala delati malo v tem svetu, se pravi dejansko v financah tudi. Zraven handlala igro, serije, videla, da ta dva sveta nekako ne gresta skupaj, 8-urni job in zraven še te projekti in pač, da sem se že na tej točki mogla odločiti za eno ali drugo. Ampak sem tako, pač odpri potem svoje podjetje in zraven lahko in igraš in imaš različne projekte, se pravi in vodenja, in radio, in igraš lahko in zraven pač ostani v sklopu ekonomije, ki si jo študirala, se pravi imej marketinško agencijo, vodi profile, Instagram profile, TikTok profile za druga podjetja in pač si sam narediš neko tako lepo povezavo in med scenariji in igro in tudi nekim ekonomskim delom, a ne. In to se je dejansko pol zgodilo in sem videla, da v bistvu je kar povezano to dvoje, a ne. Pol mi je na neki točki ratal dolgčas in sem rekla, kaj bi jaz še lahko in kaj mene še dejansko zanima. Podjetništvo pač itak v sklopu faksa, sem pač lansirala potem svoj brand in zdaj je od tega že pol leta. In je super, krasno, fajn, ampak ful velik dela spet, ne. Ker če si one man band, je pač tukaj pol res od razvoja novih stvari do customer supporta, do tega, da so vsi zadovoljni in srečni. Tukaj recimo se mi zdi, da dajem največ poudarka temu, to je moj izdelek, to mora biti dober in če ni dober, je to moja krivda, a ne. Tukaj sem se mogoče začela največ ukvarjati s tem, kaj je moje, kaj ni moje, v smislu moje vrednosti, a ne. Kakorkoli to in potem sem si rekla, to je nekako to, zdaj pa še psihologija, ki sem jo od nekdaj želela študirati, zato, ker sem se pri 16 letih začela s tem ukvarjati in bila vržena v neko stvar, iz kere pač se moraš veliko naučiti za to, da ostaneš ti a ne, da pač da ne zrušijo določene stvari, ampak da tudi, če pač ne gre po planu, da se znaš pobrati in iti naprej. In tukaj sem se začela ukvarjati s psihologijo, ampak šele zdaj sem si dejansko lahko privoščila tudi sama študij in ga plačala in začela študirati to šele po magisteriju ekonomije, tako da zdaj sem v bistvu na magisteriju psihosocialnega svetovanja in potem bi šla specializirati še na psihoterapijo.
Tako da pot je bila zelo taka, cak, ne? Kaj boš, moraš se odločiti, ne moreš igrati, ne moreš tega, ne moreš to. Na koncu sem si rekla, dej, poslušala bom sebe in poslušala bom svoje srce, kaj mene veseli, kaj je meni dobro in pač smisel lifea itak ni cilj. Cilj je smrt, če tako pogledaš, ampak je ta pot pomembna in tudi ne bi bila srečna, če bi se odločila za 8-urni job v nekem podjetju, ker to nisem jaz. Pokombinirala sem vse in potegnila iz tega nek maks. In to zdaj delam, včasih pač grem predaleč, sama sabo, sem preveč stroga do sebe in takrat se učim stopirati stvari, ampak gre, laufa. Mislim, osrečuje me vse, kar trenutno počnem in tudi to, da se nisem nehala učiti. Ne? Ja, zelo pomembno. Ne? Zelo pomembno. 5 let nazaj sem si rekla, samo da izkončam tole ekonomijo, nikoli več v življenju ne bom nič študirala, ene knjige več ne bom prebrala, that's it, bye. No, ko sem si rekla, šitka pa zdaj, a to je pa zdaj to, a zdaj bom pa kar celo življenje od 25 leta naprej počela eno in isto stvar do konca. Ja, ne, primanjkovalo mi je tega, da bi še kaj znala, da bi to in rekla, naš life je učenje, moraš se učiti, mogoče uči se to, kar te zanima, tisto področje si izberi in šopi naprej. In res, ko sem šla na ta študij, sem se začela takoj boljš počutiti in takoj sem si postavila nek nov cilj in posledično je bila tudi motivacija. Ne? In pač ja, delaš, ampak hkrati delaš na nečem novem in nekako se mi zdi, da se pol taka snežna kepa malo večja. Ja. To mi je malo izhodišče za to misel, da ni realno, da bi imeli pri teh letih v tem obdobju že izdelan načrt za življenje. Absolutno ne. Absolutno ne. Pač fajn je, da si aktiven, da imaš neke cilje, da delaš, da dejansko pač od nečesa lahko živiš, ampak hkrati, da pač delaš tudi neko stvari za dušo, ki te bojo nekaj naučile in iz tega lahko potem narediš nekaj novega in pač ti prinese zelo veliko. Pa ne nujno v finančnem smislu. Ne? Znanje ti da ful nekega, ne vem, mene recimo psihologija dala toliko neke širine in jaz vem, koliko bo tle nekega matranja in da to ni ti končaš to in začneš to delati in pač služiš od tega. Ti imaš le ogromno prakse, ki jo moraš zastonj delati, ogromno nekega energije in časa investirati v študij, ne, pri teh letih. In se ti zdi včasih za malo, ker pač lahko bi delal neke stvari, ki pač ti dejansko nosijo kaj, ampak tle gre za nekaj čist drugega, tle gre za to neko notranje zadovoljstvo, za učenje, za pač nekaj večjega od tega, kar mogoče nam kultura uspeha v teh časih govori, da moramo imeti. Jaz bi se dotaknila še malo ustvarjalnosti, ki se mi zdi, da se ne tiče samo tega dela tvojega življenja, ki je bolj umetniški, ampak tudi vsega tega, kar si zdaj naštevala. Se mi zdi, da ima ustvarjanje neke svoje cikle, da pridejo ta obdobja navdiha in obdobja neke praznine. Kako ti prepoznavaš, da tvoj notranji ogenj pojenja? In kako poskrbiš potem za to, da ga, se pravi, da ne pušaš, da si ne delaš prevelikega pritiska in da skrbiš za to, da ta ogenj tli in da pride eno novo obdobje? Obdobja praznine se meni pojavijo takrat, ko je končan nek projekt. Tako sem rekla. Se pravi, serija Ful se imamo luštno, saj super. In pol je tega konc. In pol se meni zgodi ta neka praznina in žalost, da je tega konc in vprašanje, kdaj bo spet nov projekt. Ampak pri meni je situacija vseeno malo drugačna, ker delam še toliko drugih stvari zraven, da se zelo hitro zamotam potem z drugimi zadevami. Ne? In dejansko, ko je nek projekt, je to še ena več stvar v vseh ostalih stvareh, ki jih počnem in dejansko tega obdobja praznine v zadnjih 4 letih pri meni ni bilo, da bi jaz dejansko pač ne bi vedela, kaj počnem in bi gledala, da bi mi bilo dolg čas. Meni ni bilo dolg čas, in to ni v redu. To se zavedam, da ni v redu. Mogli bi mi biti, ker takrat si najbolj kreativen in najbolj ustvarjalen in največje ideje se takrat zgodijo. Tako da zadnje 4 leta so meni minila tako pač
nerealno hitro, ker pač je dneva hiter konc in tega dejansko ni bilo. Je pa res, da si pol tudi hitro utrujen. In ko si utrujen, izgubiš to svojo notranjo energijo in moč. In zdaj je problem. Ne? Če ti delaš z več različnimi podjetji, pa recimo na več različnih področjih, ti zelo težko rečeš tisti dan, ne bom šel na radio, odpovedal bom to snemanje, odpovedal bom to. Drži. In vsem ljudem tem to povedati. Ker to zdaj ni en človek, to ni en job, to je zdaj 5 različnih ljudi, šef, pa naročniki, ti pač moraš iti. Ti imaš ta dan deal in jaz imam ful veliko, ogromno občutek krivde in slabe vesti, če pač ne naredim tega, kar smo zmenjeni. In jaz tisti dan tudi ne bi mogla v miru počivati, da se nafilam z energijo, a ne? Zato pač grem in naredim in pol si rečem, konec dneva se bom odpočila, ampak pol je spet naslednji dan in se malo zaciklaš. Tako da je res fajn, da tudi če so projekti, da si jih nekako daš na nek kup in pa si rečeš, tukaj je zdaj to, pa še izpiti so zraven, pa si pa moraš vzeti par dni čisto off, a ne, da pač dejansko, ne vem, grem nekam s fantom in odklopim in ne vzamem računalnika s sabo in to je tisto, kar mi pol napolni z energijo in mi tudi pomaga, da ohranim svojo notranjo moč. Ko govoriš o počitku, kaj se ti zdi, da v tebi takrat počiva in kaj raste? Ful raste motivacija. In takrat vem, da sem res počita, ker moj fant to sigurno vidi, ne. Pač midva greva, ne vem, en vikend je na off, pa greva, ne vem, nekam v Italijo recimo na vdih za par dni in jaz naslednji dan, ko se zbudim, jaz imam polno enih idej. Pa za moj brand bom zdaj še to, pa to bom lansirala, veš, in pa bi jaz mogla še to tako posneti in to kar gre. In takrat jaz vem, da sem res počita. Ampak si že delam problem za pol. Grozen. Ne? Ampak takrat vem, da sem jaz dejansko spočita. Ko mi kreativa začne delati, ko dobivam nove ideje, ko pač sem naspana in spočita in je moje telo na top levelu. In vem, koliko je to pomembno in zaradi tega pač si probam to tudi vzeti. Naučila sem se, da si moraš določene stvari, kot so delo in te stvari si dajem v urnik, ampak tudi počitek si dajem v urnik, tudi treninge si dajem v urnik, ker če ne, lahko pač mine cel teden in če tega ni v urniku, ne obstaja. Ne? In pa imaš tako izgovor, zakaj nekaj ne. Tako da zelo pomembno. In kaj počiva? Kaj počiva? Počiva vso breme, oziroma ne, da počiva, stran gre, ne. Naenkrat ni več tako veliko breme, kakor se ti zdi, ko si utrujen, ali pa in a rush, ne, skozi temu boj beg moodu. Ko počivaš, ta stres gine in ti dejansko sam si in si ful prisoten. In počiva duša, počiva telo, počiva glava in samo si. In če pač načeloma stvari štimajo, si zelo srečen v tistem obdobju. Vsaj jaz, takrat sem najboljša verzija sebe, recimo. Rekla si takrat samo si. Kaj zate pomeni biti res prisotna? Ne v kadru, ampak v življenju. To, da niti pomislim, kje imam telefon, koliko je ura, da dejansko sem tukaj. Da sem jaz tukaj, da vidim ta stol, da se pogovarjam s tabo, da te gledam v oči, da zaznavam okolico, da nisem pač nekje fizično in z glavo drugje. Da dejansko sem zdaj tukaj in sem v najinem pogovoru. Ne vem, kaj me pol čaka, bom pol razmišljala o tem, ko grem čez vrata. In v meditaciji samo si. Takrat pač daš vse stran in samo si. In tudi na setu, ko sem jaz v vlogi, jaz pozabim na vse ostalo. Ko se kamera prižge, ko moramo mi to odigrati, jaz takrat zaznavam okolico, zaznavam soigralca,
debato imava, tekst imava in tega je zdaj ful premalo, ker smo skozi nekje drugje. Skozi si malo tam, v nekem drugem svetu, pol velikokrat tudi v pogovorih, nisi v pogovorih. Je zelo hitra ta stvar površinska in to je samo zaradi tega hitenja in raša in toliko imam še stvari danes za narediti in to in life gre. In ti sploh nisi tam. Jaz te doživljam v tem pogovoru kot zelo reflektirano žensko. Povedala si že, na kak način si v smislu izobraževanja povezana z duševnim zdravjem, pa me zanima tudi, če imaš kako osebno izkušnjo, ki bi jo mogoče lahko podelila danes tukaj. Ja, veš, kako je, ne? Vsi se odločimo za poklic psihoterapevta, recimo, ker smo sami šli čez neko obdobje. Sej to se mi zdi neka prva vstopna točka, kdaj se ti začneš spoznavati s psihoterapijo, psihologijo, s to znanostjo. In pri meni se je to zgodilo mogoče ravno na začetku vsega, se pravi, v bistvu že malo pred tem. Osnovna šola, srednja šola, ta prehod, v bistvu bolj pozna leta osnovne šole, blazno nesamozavestna. Jaz sem se bala, totalen anxiety disorder, jaz sem se bala iti na avtobus, spoznavati nove ljudi, se pogovarjati. To je bil tak level nesamozavesti, da pač je meni grozen. Jaz bi se zdaj objela in si rekla, pa kaj sta, moram reči, se je bilo tebe strah, ne? Pač, ampak ti si v tistem trenutku nemočen in vse se ti zdi grozen in vsega te je strah in niti sam ne znaš definirati, česa točno. In takrat sem jaz na srečo pač imela psihologinjo, ki mi je pomagala, da nekako ta strah zgine in da se neka samozavest začne prebujati v meni, neka zdrava samozavest na zdravih temeljih. In v bistvu je mene takrat to na nek način opogumilo, da sem jaz sploh lahko funkcionirala, da sem si upala iti, ne vem, spoznavati nove ljudi, se začeti pogovarjati z novimi ljudmi, da sem si upala pol čez neki let, recimo v srednji šoli, iti na avdicijo za prvo serijo. Prej si tega sigurno ne bi upala, ne. Zato mislim, da je to, da imaš ti nekega psihologa v mladih letih, če ga res rabiš, če pač ni samozavesti ali pa če je tukaj nek tak problem, nek strah, neka nepojasnjena skrb konstantno. Se mi zdi to ključno, zato da ti lahko se razvijaš in postajaš, tvoje življenje dejansko dobi neko kvaliteto, a ne, in da pač dejansko lahko živiš tako, kot si zasluži živeti. In to je meni takrat pomagalo, da sem jaz dejansko lahko pač šla in zadihala in sprostila ti neke svoje strahove, ki sem jih takrat imela iz ne vem kakšnih razlogov, zares. In na tej točki me je začela že zanimati, ne, psihologija, zato ker je bila psihologinja, pol kasneje psihoterapija. In ko sem jaz videla, kako je to meni pomagalo, sem bila tako, wow, kaj je to? Kako je lahko to tako zakomplicirana mašina in nismo dobili navodila za uporabo in v osnovni šoli nam ne dajo navodil za uporabo in kaj vse se tukaj dogaja in koliko je pomembno za kvaliteto tvojega življenja. Koliko se je tule veliko za naučiti. In potem sem se začela pač izobraževati malo o tem sama, brati knjige. Čeprav tule je treba biti zelo previden, ker je zelo veliko knjig, ki te veliko naučijo, pa te lahko narobe naučijo. Tudi videla sem že primere, mogoče tudi zvez, ki so se razšle na podlagi nekih preveč egoističnih napotkov, ki jih je mogoče kdo dobil iz kakšne knjige, a ne. Koliko je pomembno, ne, da smo kritični, da imamo nek kritičen, oddaljen pogled. Ful. Tudi na te vsebine, ki jih konzumiramo. Ful pomembno, ker je
informacij preveč Res in je. preveč so dostopne in vsak se že lahko pokliče za samoklicanega coacha, ne? Brez nekega študija in tudi mene je bilo tega ful strah, recimo. Po ekonomiji sem razmišljala, ok, kaj bi zdaj, zdaj grem na res nek tečaj, pa sem kar že lahko coach, ker mene je najprej zanimala v bistvu nekak coaching, se pravi nek psihološki vidik v poslovnem svetu, a ne? Kako recimo si pomagati, kako ne izgoreti, kako imeti ta work-life balance. Ampak sem si rekla, ne upam jaz tega, zato ker ne poznam še toliko dobro temeljev, dejansko je to tako kompleksno, da je potreben študij, a ne. In karkoli sem se jaz učila tako sama ali pa raziskovala, to ni temelj, pač ti rabiš študij in rabiš specializacijo in rabiš ful ur dela z nekom, zato da ti sam sebi zaupaš, da lahko nekomu prisluhneš. Res je. Ne svetuješ, ne nasvetuješ, ampak samo prisluhneš in mogoče postaviš prava vprašanja, da ga potem lahko rešiš nekih muk. Ja, in si ena ljubeča priča njegovi zgodbi, ne? Tako. Kdaj si nazadnje začutila, da si dovolila zares biti nežna do sebe? Drugače, danes zjutraj. Vsakič, ko gre čez in malo prekipi, si rečem spet, ok, stop. To znam res dobro, ne? Ko gre v en ekstrem, si znam reči stop, kaj zdaj rabiš. To si vedno rečem. In isto je pri tem. Pač, ko vsega preveč, je za žensko zelo težko ostati v feminine energyju, ne? Ko si ti skozi v nekem hustlu, skozi nekak analitičen, ko si ti skozi v nekem pogonu, pa moram to, pa finance, pa sam gledaš business wise in si zakopan v temu, si ti v moški energiji. Ko si ti v moški energiji, ponavadi ne znaš biti ljubeč do sebe. Ne znaš biti nežen do sebe, si zelo strog in tudi do drugih znaš biti strog. In tukaj ni nič ljubečega, ne? Ti moraš biti v ženstveni energiji in kot ženska je to tisto stanje, ki ti pomaga, da sam sebi pomagaš in da si tudi neko lepo energijo daš okolici svoji in lahko pomagaš tudi drugim. In takrat, ko se meni to zgodi, rečem, ok, danes si ful preveč moški energiji, go back, you need that, you need feminine energy, zaradi tega, da boš pač lahko ti in da boš lahko najboljša za sebe in druge okoli tebe. In pol si rečem, ok, kaj rabim? Rabim odklop, rabim neke stvari za dušo. Moje stvari za dušo so sigurno to, da grem na kavo s prijateljico, sigurno to, da grem, kakor sem prej rekla, na nek šport, neko v naravo, da gremo s frendi igrati pedal, da gremo s frendi na nek tek. Ful mi je fajn, da smo šli, ne vem, kdaj smo šli, septembra na nek trail v Kranjsko goro, cela ekipa za pač par dni. Jaz sem takrat čisto odklopila. To, da nič ne rabiš, ampak da pač sam si z ljudmi, ki so ti fajn in uživaš, a ne? In to me nekako najbolj napolni in me vrne v to mojo feminine energy. To, da poskrbim za sebe, se pravi, da grem v savno, to imam zelo rada, to me čisto relaksira. Da si naredim deep oiling lasišča, da si zmasiram obraz, face yogo naredim. Tako da dejansko imam čas samo zase in ta čas ni namenjen stvarmi, ki morajo biti. Bi rekla, da so to tudi neki smisli tvojega življenja? Definitivno. Definitivno. Smisel življenja ni samo to, da od jutra do večera čim prej mine in da vse skupaj čim prej mine in da nisi prisoten v celem tem procesu. Ampak smisel življenja so... Bi rekla, da ni smisel življenja tudi to, da pričakuješ, da bo vedno vse lepo in da pač je vse samo je in je super in shiny. Ampak da se zavedaš, da pač je life sestavljen iz lepih in slabih momentov in te lepi so te zvezdice, ki jih ti loviš.
in so smisel. A ne? In to je to, ko si znaš vzeti čas za sebe, poskrbeti za sebe, ko recimo meni osebno, ko ne odlagam stvari, ampak ko so narejene in pa dejansko pač se počutim, da ok, zdaj pa je to rešeno, pospravljeno in zdaj je čas samo za stvari, ki jih imam rada. Bi lahko, prosim, mladim poslušalkam in poslušalcem tega pogovora pustila eno misel, nekaj, kar ti želiš, da bi odnesli iz tega najinega pogovora danes, ki je bil zelo bogat. Koliko stari? Ja, bi rekla tam nekje med 20 in 30 rečiva v tem obdobju, o katerem sva se prej pogovarjali. Ok. Mogoče bi izpostavila eno zanimivo smisel glede stresa, ki sem jo zadnjič prebrala. In to je, da v bistvu je stres to, kar imaš občutek, da bi mogel narediti, pa še nisi. In zdaj ful govora o tem stresu. Ja, je tako. In če se ti ne daš toliko stvari, ki veš, da jih ne boš uspel narediti, ponavadi stres nekako zgine. Ne? Ta misel je meni recimo ful pomagala prejšnji teden in se mi zdi lepa popotnica. In druga misel, ki bi jo rada mogoče delila tukaj, je res to, da je veliko pričakovanj. Težko se je ne primerjati včasih. Kultura uspeha nas pač daje v te neke pozicije, kjer smo konstantno v nekem boj-beg moodu. Ampak dejansko to, da znaš ločiti, kaj je tvoje in kaj ni tvoje. In če nekdo počne stvari, ki te bolijo, ki ti niso prijetne in se znaš naučiti reči, nej, to naredijo, jaz pa pač bom naredila to, kar je za mene dobro in te dejansko znaš to dvoje ločiti. Knjiga Mel Robbins Let them, mislim, vrhunska stvar in vrhunska teorija in jaz jo podpiram in meni je pomagala že velikrat. Ful enega bremena se spusti, ne? Ampak ne samo let them, tudi let me neki, ne samo egoistično, ja, ne, ampak dejansko pač obe smeri pogledaš in let them in let me naredi to pa to pa to. Tukaj se mi zdi, da ful prihraniš neke slabe energije in se res lahko posvetiš nekako sebi, da si ti ok in da si potem lahko boljša verzija tudi za druge. In probajte se naučiti ali pa raziskovati, imeti rade sebe. To se mi zdi tudi zelo pomembno. Ker to prihaja od znotraj in noter mora biti ta temelj, se mi zdi dovolj trden, zato da ga ne more kar vsak zrušiti mimoidoči. To. Včasih se je treba dati na prvo mesto in ta sebičnost včasih je potrebna. Ne? Ja, in jaz je niti ne bi imenovala sebičnost, Ja, ne, ta pot. ampak na prvo žogo se in je tudi zelo kaznovano, če rečeš sebičnost. Ne? Ampak če ti na neki točki veš, da daješ vse ven, pa nič ne dobiš nazaj, je fajn, da rataš malo sebičen in si tudi znaš reči, ok, zdaj pa je čas, da poskrbim za sebe. Tako ali drugače, na kakršenkoli način pač to vsaka ženska rabi, a ne. Da ja. Ja, zdi se mi, da je to krasna popotnica, lahko bi rekli tudi za življenje. Jaz se ti res iz srca zahvaljujem za ta zelo iskriv in iskren pogovor in da si dovolila, da pogledamo tudi globlje v tvojo dušo in v tvoje življenje. Z veseljem, hvala za vabilo. Tudi meni je bilo zelo prijetno se pogovarjati s kolegico. Ja, bodočo kolegico, kaj ne? Tako da, ja. Podcast Zadihaj ustvarjamo z namenom, da vzameš od tega kaj koristnega zase. Upam, da je bilo danes tega kar največ in te vabim, da se nam pridružiš v naslednji epizodi.